Živijo, živijo, Peter z vami, tamle je še Martina, kmalu pride še ena Martina, pa Janez, pa danes nas bo res kar nekaj. Ste na kanalu Naravo, mi smo pa na Ljubelju. Gremo. Poberem še Martino, pa na Ljubelj. Del žabrske ekipe pripravljen, Gorenjci pa tamle malo naprej čakajo. Kaj zdaj? Tle moraš parkirati, tle zastonj. Danes je na vrsti prvi tak res prav zimski pohod, Cepini, Tereze, gremo po centralni grapi na Begunjščico. Snega je bolj malo, ampak mi ga bomo našli. Drugače pa tudi, med drugim ste tudi Lukata videli, gre tudi tule z alpinistično šolo. Ljudi bo sigurno ogromno in po mojem bo kar pester video, pa izgled tudi. Tamle čez je parkirišče plačljivo, zato sva z Martino parkirali že tamle pri tunelu. Tukajle je pa že vse polno. Nas je pa drugače, tako kot sem rekel, kar nekaj. Janez, Martina z Bohinja, potem je Helena, je bila tudi na naši turi, ko smo šli na Bohinjski Migovec. Ostali 4 so pa novi. Jih moram še enkrat za imena vprašati, ko sem že pozabil. Pogled nazaj proti Velikemu vrhu, pa Košutici. Prvi sončni žarki, pa lep pogled na luno. Moram malo poročati. Včeraj sem bil v Kranju pri Lenju, se pravi pri Urošu, in dela 14 dni potem, ko tale video ven prišel, bojo hlače na razpolago. To so pa kar tako, veselim se. Res, saj sem se tudi za kapo veselil, pa za vse. Pa hlačal sem malo drug proces, je malo večji projekt. Tako da, ja, veselim se. Tako da bomo v enem od naslednjih videov, ko bomo hlače imeli, prav tako že tudi v istih barvah, bomo mogli eno slikanje narediti, pa tako, da mogoče bomo tudi video malo popestrili, malo pokazali, kako se bomo zabavili. Snega pa vidite, da je bolj za vzorec, pa še to ne. Da upam, da bo vsaj kaj v žlebu gor, oziroma v grapi. Zjutraj sem videl eno objavo, so šli včeraj na vrtačo po Y grapi, lev krak, pa niso do vrha prišli, ker je premalo snega. Tako da tale itek ni toliko strma, tako da jaz se kar pričakujem, da bomo do vrha prišli. Prvo slačenje. Tukaj po smučišču, nekdanje smučišče malo dolgočasna, zato je Helena predlagala tole pot. Se vrtela, pa nisem vedela. Evo, tole je drugače šentlanski plaz, ki se ponovadi za spust uporablja, ampak glede na to, da je več ali manj, ali pa da ga je pol golga, bomo razmislili mogoče na prevalo dol se stopimo, bomo še videli. Počas prihajamo na zelenico, dobra urca, vzpona je z nami, zdaj pa semle naprej gor. Tule z ovinkom je koča na zelenici, bomo šli po mojem pogledati, zdaj pa tako, kot sem rekel, tukaj gor. Potem, ko grem do koče, pa še pogled na Košuto
in košutico. Evo je koča na zelenici, kot vedno pestro, tole je pa vrtača. Pa že kar malo mi čakam, da gor na sončka pridemo. In po mojem pol se bomo kar, mislim, saj jaz se bom po mojem čez prevalo dol spuščal na sončko lepo, ker v tole temo pol nazaj iz sončka je ti kar malo grozen, neprivlačen. Pa še tako, kot sem rekel, so vsi vse te grapne so praktično prazne, snega in po skalah dole tudi ni prav prijetno. Evo, kaj se to lepo odprej. Na levo pod vrtačo še palc pa zelenjak. Tole se malo slovenske dežele v Avstriji vidi. Pa košuta. Tole pa še proti vrhu. Sem šla z Matejem malo naprej. Evo, obe Martini na delu. Obe Martini. Zdaj prihajamo pa malo više naklone. Je pa danes idealna podlaga je za dereze. Kakšen pogled. Tam dol je pa Janez za nami. Pa begunščica spod, zelenica, koča. Spod je pa kar kolona. Po mojem tudi luka v tej koloni. Ja, zdaj pa počasi vstopamo v grapo noter. Zdaj sem prišel pa do najbolj starega dela današnjega vzpona. Malo se nam je odprl, tamle se pa še malo bolj. Tole imamo še. Kmalu bomo na sončku. Tole smo pa čist na vrže. Ena Martina je šla malo naprej, ta druga pa malo nazaj, itak da klepeta. Evo, Martina že na sončku. Oziroma sonček je za njo. Tale opast vam še posnamem, kako je lepo napihana. Zdaj prihajamo pa v drug svet. Pa evo je sonček, megla, tole vrh begunščice, gremo celo panoramo. Kaj je hudovi, noro. Evo, dobrodošli na begunščici. Pa kar presenetljivo veliko snega tle gor. Ni toliko spihan, ker sem mislil, da bo. Vrtača, Stol, Škrlatica, Triglav, Bled se je glih razgradil, Bohinjska dolina v megli, tam dole je Krn, pol so južni bohinjski greben Raticovc, Snežnik, Dobrča, Stožič, pol imamo Grintovc pa Martina, pa Kočnen, greben Košute.
Pol mu zadnji, tisle po mojem zadnji peca. To ne, toliko malo krog naredili. Tle dol. Zelenic. Pa je to. Jaz in obe Martini na vrhu. To pa veste, kva je? Ja, selfie z vrha. Mi trije. Dol pa smo se zmenili čez prevalo. Ja, pičemo. Top dan, sonček. To, izkoristiti sonček. Ja, to je pa Ja. res. Evo, kva se vse dela za lepe fotke v hribih. Kljub si mislil, da tukaj nas se vidijo. Ja. Komiš? Še znemo selfie z vrha. Pa danes z ekipo iz Žirov. Kaj greš zdaj? Ne vem, tle bomo šli dol, nekam. Tudi moje nekdaj pijalo. Ja, malo bomo odešli na teh stvari. Dolg čas. Ja. Tako je, ne. Daj gremo naslednjo skupaj. Vse veš, da smo. Še letos. Ja, letos sigurno. Ja, nič uživite. Ja. Vidva tudi? A vam se imate lepo? Ne, si se reči. Vsi. A ja? Ja. Pol pa srečno pot. Pa se veselim videa. Ja. Janez je še na vrh skočil, Martino gre pa kele pogledat tele žirovske alpiniste, ki se nekje pripravlja, da vidim, kva bo izvajali. Kakšni pogledi so jih. Žirovci pa se učijo štand delati v snegu. Bilo zanimivo malo poslušati. Takole pa naprej greben Begunjščice, pa pol naprej Košute. A ja, smo si pa dereze smo si dol dali že gor na vrh, tako da gremo zdaj dol brez derez, itak gremo na tole južno stran in ne pričakujemo nobenih situacij z ledom ali pa s čim takim, pa tudi nakloni niso taki. Takole, če dol hodiš, meni osebno je veliko lažje brez derez hoditi, če jih ne rabiš, na način toliko strmo, ker z derezom se lahko sam napičeš ali pa tudi, ker toliko višji stojiš, ne, ker so pač višji stojiš, te tudi ravnotežje malo izbija in meni je lažje tako hoditi, no. No, tukaj je pa Šentlanc dol, ampak tako kot smo rekli, no, je spod premalo snega, tako da gremo mi kar krožno turo na prevalo. Spodaj se vidi pa že planina Prevala. Mi pa tle še malo prečimo po grebenu, pa se pa en tako dolinco spustimo, pa desno dol. Takole, ko se po grebenu hodi, sploh kaj več snega, ne, treba biti kar previden, da niso pasti čez narejene in misliš, da si na grebenu, v bistvu si pa v zraku, ne, kaj je opast, se pravi sneg čez napihan čez rob, pa hodiš nad luknjo v bistvu. Tako da to je treba biti kar pozoren, tako kot sem rekel, sploh če več snega, pa da je bil hud veter. To je zdaj ta dolinca, ki sem prav omenil, pa gremo desno.
Tale ura 45 je čisto pretirana. Kakšen lep pogled na Podljubelj. Tukaj se pa sam dol spustimo, mojem ene pol urce. Tukaj pridemo zdaj na tak malo bolj zadol, malo bolj zoprn del, ampak ni neki prehudo, no. Ampak treba biti malo previden, tako malo, mogoče malo izpostavljen, pa malo po skalah. Okay, hops. Kontra, pet, ušla že. Tukaj zdaj skozi gozd je pa kar malo zoprno, tako, tam malo snega je, malo je zmrznjen, malo drsi, pa strmuje, ne, tako da, ampak previdno pa gre, no. Evo je planina Prevala, moram pa reči, da je bil tale spust, bil kar malo zoprn, bi derezice marsikomu prav prišle. Ampak sonce je pa noro vroče, to je pa neverjetno, prav vroče mi je, prav vroče. Dobrodošli na planini Preval. En lep pogled pri Triglavu, pa še na Begunjščico. Delo pa tlele malo veselice, ki izgleda, da bo drsel. Pa tale pot sem do Prevale, do planine iz Ljubelja je ena lepših takih družinskih tur. Vmes tunelček, kot boste videli, in res ful priporočam. V vseh letnih časih razgled ste videli fantastičen, sonček. Tako da, če nimate ideje, tukaj iz Ljubelja je kar nekaj stvari, se gre lahko gor na Star Ljubelj, sploh po zimi zdaj gor popularen, ki je Senkališče dol, ali imate zelenico, ali imate tle, da greste tudi gor proti Košutici, ne vem kaj že tamle, una planina gor je tudi fulušna, da ni treba dost, da greste nekam na sonček, ne, ker danes je v Ljubljani cel dan megla. Tole pot, po kateri hodimo, je dal pa zgraditi Boran. To je bil, mislim, da nemški mogotec oziroma bankir. Če se ne motim, imel tudi nekaj tlele s telimi fužinami tlele okoli. Nisem pa čisto 100%, no, v glavnem. Bil je strastni lovec in je hodil kelj na Prevalo loviti in je tole potko dal narediti. Je pa tudi lansket, ko smo šli po brezpotju oziroma po nemarkirani poti lovski na Pršivc z Martino pa z Janezom, baje, da je tudi pri oni poti imel prste vmes. Bomo pa zdaj prišli na en lep razgled na nekdanje taborišče, edino
policijsko taborišče v Sloveniji v času drugega svetovne vojne. Podružnica zelo glasnega Mauthausna. Danes pa, ko imamo sonce za sabo, se pa skozi cel tunel vidi. So vmes poskrbeli še za malo okna. Za izhod iz tunela se je treba pa malo prikloniti. Jaz se moram še malo bolj. Ja, pa smo zunaj. No, tole je pa Mauthausen, oziroma podružnica Mauthausna. In tukaj so bili ujetniki, ki so delali tudi tunel med drugo svetovno vojno na Ljubelju. Tamle gor se vidi koča na Starem Ljubelju. Me pa tale pot zelo spominja na kakšno vojaško malaterno. Tako, res je lepa. Nazadnje, ko sem tle hodil, se mi ne zdi, da se je tako lepo videlo. Mislim, da bomo malo razrečali tole hosto. Evo ga, naš krog je zaključen. Še zaključek manjka, ne? Evo, danes pa delamo reklamo za Škodo zadnji. Ja, tura, super. Tako, kot sem že med potjo rekel, če hočete cepin dereze sprobati, to je ena, oziroma po grapi, da je to ena verjetno lažjih grap v Sloveniji. Je pa vsem treba, ni za podcenjevati, no. Je treba razmere vedeti, pa Kondicijsko bi tudi nekaj pripravljeno. pa tudi vedeti, za koga imaš cepin, pa za koga dereze. Tako da, to. Martina, kako ti je bilo ta prvič? Top, hvala, res. Ona je bila, malo je bila v skrbeh, bo to zmogla ali ne, zadnje par dni. Res, tako da super. Si zadovoljna? Ful, ker sem zdaj na trdnih tleh. Hecam se, ne, res, super. Bohinjska dvojica. Ja, Turca fajna, zanimiva, lepa, krožna. Šli smo pa še na planino Prevala, skozi Bornov tunel. Helena, prija, zdravo. Tako da, odlično, no. Sama grapa tudi prima. No, to je to. Pet noter bolj, Helena. Saj sem se uštulila čez zraven. Najlepša vam hvala za lepo turo. Kako je bilo tebi, Helena? Bila je vrhunska in upam, da se kmalu vidimo. Družba, hvala. Janez, tebi? Ja, jaz sem prvič v teh koncih. Hvala Martini za zelo dobro izbrano turo. Povsem ostalen za izvedbo. Bravo. Super. In nam, ko smo Za zmagali. družbo, Ja, ne? ja. Razgledi so res fantastični. Ja. Se splača iti res. Ja. Potruditi. Ja. Pa lepo, da smo izbrali krožno turo, meni všeč ta. Meni tudi. Hvala Petru, ker si od ti določil res. Vsi so zadovoljni. No? Pejte pogledat, lanske bom dal desno gor, od lanske video, pa povejte, kjer je boljše ali letošnje lanske. Hvala. Ja, cool. Nič, hvala, ker ste ostali z nami do konca. Lepo se imejte, radi se imejte, pejte v naravo, uživite. Mi se pa kmalu vidimo. Čau! Čau.